Dober večer. Ura je minuta čez 18 uro, tako da začnemo s tretjo redno sejo občinskega sveta občine Vrhnika. S sklicem seje ste prejeli tudi dnevni red v 12 točkah. Pa prejem preberen dnevni red, bom povedal, je prišlo do dveh sprememb in sicer bi se umestila dodatna točka za točko 11, bi se umestila 12. točka imenovanje predsednika odbora za urejanje prostora ter varstvo naravne in kulturne dediščine, ker na prejšnji seji so imenovali samo člane tega odbora, potem je pa odbor na svoji prvi seji izbral predsednika, vendar ga moramo po poslovniku, ga imenuje občinski svet. In pa točka 5, osnutek odloka o določitvi stroškov lokacijske preveritve v občini Vrhnika bi se sprejel po skrajšanem postopku. In prejem bom prebral cel dnevni red in ga dal na glasovanje, moramo najprej glasovati o tem, ali se strinjamo, da gre ta odlok po skrajšanem postopku. Prosim najprej za prisotnost, ta se je pa upravičila gospod Oblak in pa gospod Borut Fefar. Od 24 svetnikov je 22 prisotnih. Dajem na glasovanje za to, ali se peta točka, ta osnutek odloka, sprejme po skrajšanem postopku. Prosim za glasovanje. Sedaj pa dnevni red, pa mislim, da ste vsi dobili gradivo, da mi ni potrebno prebrati celega dnevnega reda, pa bi dal v kompletu dnevni red na glasovanje s umestitvijo dodatne točke, torej pred pobudami in vprašanjem je dodatna 12. točka. Prosim, glasujte. Dvaindvajset za.